dobro artikuliral štiriletni deček ob poslušanju poročilne po televiziji v času, ko so bile pri nas aktualne tajkunske teme. In sicer je rekel svojemu očetu: "Očka, a so vsi strički lopovi?" To pomeni, ali je na svetu zgolj zlo, ali zlo prevladuje. To je velik del te teme, o kateri bomo govorili. Zdaj, mogoče, če od štiriletnikov prejdemo na neko drugo raven, meni je to vprašanje zelo povezano s tem, kar smo nekoč imenovali socialna konstrukcija realitete. Namreč na sociologiji je bil ta pojem zelo razširjen in utolmačen. Vsak si zgradi svojo podobo socialne realitete, socialne stvarnosti, ki izhaja iz njegovih izkušenj, življenjskih izkušenj. Vendar to je bilo nekoč. V današnjem času pa mediji znatno prispevajo k temu, kar bi lahko rekli osebna izkušnja. Postajajo del nas, postajajo del naše izkušnje, namreč zato, ker so mediji tako toliko in tako intenzivno prisotni v našem življenju. No in seveda ta konstrukcija realitete, podoba sveta, oblikuje naša stališča in naše vedenje. Zdaj, brez psihologiziranja lahko rečemo, od tega je odvisno, kako se počutimo, koliko upamo, koliko energij imamo za pozitivno delovanje v našem okolju. Če pa to izrazimo v družboslovnih kategorijah, pa lahko rečemo, da to vpliva na raven socialnih energij, na socialni kapital, na solidarnost, na socialni aktivizem. No in zdaj ti pojmi nas privedejo do vprašanja, zakaj je slovenska filantropija ob svoji 20. obletnici izbrala to temo in zaprosila novinarje, da v njej govorijo. Se veste, ob vsakem rojstnem dnevu obletnici naredimo nekakšno revizijo svojega delovanja, dosežkov, nedosežkov. In v tem pregledu sedanjega in preteklega delovanja se je tudi izkristalizirala želja po tem, po bolj produktivnem sodelovanju z mediji. Kaj to pomeni bolj produktivno sodelovanje z mediji? Ta pogled ima zelo različne dimenzije in vsebine, ampak med ostalim in pomembno to pomeni, da bi v medijih bilo več prostora za dobra dejanja, da bi se v večji meri poudarile obstoječe dejavnosti nevladnega sektorja in civilne družbe in ne nazadnje, da bi se tudi izpostavili ali pa da bi se opozarjalo na nujnosti za nove dejavnosti, da bi mediji skozi pozitiven pristop spodbujali civilno družbo k delovanju, ki danes poleg pomoči drugim, to se pravi karitativnemu delovanju, vsebuje tudi in vse bolj, ne samo tudi, ampak vse bolj, socialni aktivizem, zagovorništvo, ozaveščanje, kritiko in ponujanje rešitev. To so naše prošnje, želje, potrebe in zdaj prosimo vas, gospod Miha bo to moderiral, da nam poveste, kako vi gledate na to, potem bomo pa v razpravi še mi sodelovali. Hvala. Najlepša hvala. Jaz se bom s svojim pogledom zaenkrat izognil in kar predstavil ekipo, najprej bi sodelovali od moje desne z Mirkom Štularjem, odgovornim urednikom Vala 202, pozdravljen, z Lenartom Kučičem, novinarjem Sobotne priloge Dela, pozdravljen, z doktorico Sandro Bašič Hrvatin, docentko na Fakulteti za humanistične študije v Kopru, pozdravljeni, z Petrom Mlakar, novinarko Dnevnika in pa z Marjanom Bauerjem, urednikom priloge Finance Vikend, pozdravljeni. Kako ne začnem to? Ne? Zdi se, kot da se nahajamo v nekem obdobju izrazito slabih novic. Realnost gledana skozi novice se zdi kot en tak katastrofičen suspens plazov, potresov, snežnih zametov, vipavske burje, vojne, obupnih kriznih statistik, naraščajočih dolgov, padajočih bonitetnih ocen in tako naprej. Ne? Neke rešitve znotraj medijev, ki rezultirajo v neko tako idilo srednjega sloja, ponujajo samo še oglasi, ne, samo še v njih je svet lep in lahko rešljiv, vse ostalo je en velik problem, ena sama slaba novica, zato morda vprašanje, ki sem ga najprej želel nasloviti na
Ksenijo Horvat, pa moram zdaj drugo uredniško avtoriteto najti. Morda gospodu Bauerju, a je svet res slaba novica? Svet je v veliki meri res slaba novica, sam to smo mi tako postavili. Čeprav v principu, po mojem, novica je novica, ne glede na to, kakšna je, ali je dobra ali slaba. Novica je neki, je govorica o nekem dogodku, nekem pojavu. In tle lahko jih mi, če ože to postavljamo, ločimo na dobro in slabo, ampak obstajajo, absolutno obstajajo samo novice. Zakaj je tako in zakaj jih potem, zakaj gredo, če rečem, jaz sem bil včasih urednik tabloidnega dnevnika Slovenske novice, zakaj jih potem nekatere na nek način forsiramo, to tabloidi gotovo počnejo, jaz mislim, da zaradi tega, ker imajo, žal mi je tako, velikrat mi je bilo žal, še mi je žal, čeprav mi je bo kakšen ciničen filozof rekel, da ni nobene potrebe, ker imajo večjo tržno vrednost. Ali to izvira tudi iz človekove notranjosti, zakaj smo ljudje tako naravnani, da nas na nek način bolj pri radovednosti bolj privlačijo stvari, ki so slabe, stvari, ki nekomu škodijo, ki škodijo nam, je seveda posebno vprašanje. Bi imel kdo odgovor na to vprašanje? Zakaj, zakaj povem, to je večna enigma, ne? Tisti avtobus otrok v Indiji. Ne? Zakaj se ta novica, ki ima relativno malo verjetnost ponovitve in pa sploh jaz kot odjemalc te novice težko vplivam, da bi bila verjetnost ponovitve tega dogodka še manjša. Zakaj se taka novica kvalificira sploh kot novica? Morda stališča se zvidika. Zakaj se kvalificira? Zaradi tega, ker, to bom zdaj bolj osebno mnenje najprej povedal, zaradi tega, ker si novinarji predstavljamo, da, to, da se tega bravci ali pa poslušalci, da se tega ne naveličajo. In jaz bom zdaj mogoče malo radikalno postavil, se mi zdi, da se ta zmota generira sama iz sebe že, da smo, da si vsi želimo ali pa da si veliko ljudi želi predvsem negativnih. Morda pa nismo dovolj preskusili tudi pozitivne plati, ampak ta je bolj idealistična. Vem pa, kakšne so tržne vrednosti negativnih ali pa jaz tudi ta termin dobra, slabe novice se mi niti ne zdi najbolj ustrezen. Bolj se mi zdi ustrezno pozitivna ali pa negativna, če že, a ne. Bi pa morda ob tem vendarle spomnil na nekaj, ne? Da je novinarski okvir, ne? Tega pozitivnost, negativnost ustoliči samo do neke mere. Ne? In zdaj v teh časih res, tudi pri nas moram povedati, da imamo to debato, ali se naš medij v javnosti pojavlja samo še kot nek katastrofičen povzetek sveta, ne? Oziroma, to je res malo karikirano rečeno, ali je preveč, ali je ta poplava negativnih novic šla čez neko mero in dejansko dobivamo tudi odzive, pogostejši so kot morda 5-10 let nazaj, da si pa ljudje vendarle želijo več pozitivnih novic, da zakaj je vse tako slabo, ali je res vse tako slabo in tako naprej. Ne? In tudi to na nek način smo upeljali v te debate, ali lahko poiščemo nekaj vendarle bolj pozitivnega, ampak poiščemo, kar pomeni, da začenjamo mi ustvarjati stvari in tega se sicer pri nas ne otepamo. Ne? Sodelovanje, kako ste uvodoma, gospa Mikuš Kos, povedala, ne? Sodelovanje s civilno sfero oziroma z nevladnimi organizacijami, humanitarne akcije in tako naprej, dovolj je tudi pozitivnih reči, ki jih jaz mislim, da dokaj učinkovito spravljamo tudi v naš program. Je pa res, da ta koncept dobra, slaba oziroma pozitivna, negativna novica nekako ne zdrži, ne? Ker je en kup drugih, jaz mislim, da novinarskih, bolj relevantnih vprašanj ali pa kriterijev, po katerih se stvari spravijo ali pa uvrščajo v programa. Ne? In tako kot ne želimo po negativni plati, tudi ne želimo biti
pa pretirano pozitivistični in idealistični in olepševati sveta. Ne? Tako kot smo zrcalo, kot smo mediji zrcalo sveta, ga na nek način sicer tudi soustvarjamo ali pa poustvarjamo, če tako rečem, ampak ni to eden ključnejš, bolj pomembnih ali pa ne pride na prvo mesto nikoli, ne plus, ne minus, vsaj pri nas mislim, da ne. No. Ker se pa aktivnosti ali pa sodelovanje ustvarjanja projektov ali pa dogodkov, ki imajo pozitivno konotacijo, ki ozaveščajo javnost in tako naprej, na to pa smo dejansko kot javni mediji prvič dolžni in drugič tudi želimo te stvari izpostavljati bolj, bolj intenzivno. Ne? Je pa ta plus minus izbira ali pa če je to kriterij selekcije z novinarskega stališča po mojem mnenju kar precej vprašljiva. No? To ne pomeni, da je nekaj pred drugim ali pa tudi razlike so, recimo, če je vprašanje, kje so dobre novice, v športu jih je vedno kar nekaj, ne? Če čist banaliziramo. Ne? Zmaga je zmaga, to je pozitivno dojeto, zdaj kakšna je to novinarska ali pa tam je objavna vrednost razmeroma neuprašljiva. Ne? Tudi v kegljanju ali pa v kriketu, ko nekdo zmaga, je to pozitivna novica. Tako. Drugi del, a ne? Odvisno je, v katero kožo se postavite. A je dobra novica to, da so odkrili ponarejeno diplomo pri znanem politiku, ekonomistu in tako naprej. A je to pozitivna novica? A je to dobra novica? Je in ni, a ne? Se pravi, nek drug kriterij bo verjetno mora prevladati, ko govorimo o novinarstvu. Kakšen prostor pa kakšen čas, kako zastopano to bo v nekem mediju. A ne? Vemo pa, no, tudi se nakratko odzovem, da večinsko poslušalstvo pri slovensko je slovensko, da se identificira s slovenskimi zmagami raje kot s kakšnimi drugimi, ampak vedno je to plus za nekoga in minus za koga drugega morda. Toliko zavod. A je mogoče v dobri novici, gospod Bašič, razmišlja tudi kot o stališča nekega novinarskega interesa, ki preiskuje in izpostavlja določene probleme, ki naj bi jih bilo potrebno rešiti. Dobra novica je pravzaprav rešen problem, ne, in je z tega vidika nezanimiva. Jaz se upravičujem, ampak jaz sploh ne vem, kaj so dobre novice. In če vzamemo recimo zadnje srečanje v Davosu, kjer so se zbrali bogati, da razpravljajo o tem, kako zagreniti življenje revnim. Potem je ustanovitelj tega srečanja v Davosu, gospod Schwab, izjavil, da je kapitalizem tak, kot je v krizi. Zdaj, za nekoga je to dobra novica, za nekoga je to pa seveda slaba novica. Ko se zdaj pa nahajamo v tej situaciji, v kateri se nahajamo, tisto pa, kar bi jaz pričakovala vsej stališča novinarjev in novinarstva, da mogoče začnejo nekoliko bolj iskreno, odkrito spregovoriti tudi o določenih zadevah, ki so utkane v samo novinarstvo. Prva taka zadeva je nekakšna naivna predpostavka, da obstajajo dogodki sami po sebi. Torej, da se nekaj zgodi in potem novinarji o tem poročajo, ne da bi bili na kakršenkoli način v to upleteni. To ni res. Novinarji izbirajo določene dogodke in podeljujejo pomen in te novice, take kot so, potem s tem pomenom, ki jim novinarji dodajo, dobijo tudi nek kontekst in na osnovi tega konteksta postanejo način razlage sveta. Druga zadeva je mitologija objektivnosti. Torej, da je možno o dogodkih poročati tako, da se izključi to subjektivno novinarjevo upletenost v posamezne dogodke. Jaz trdim, da obstajajo določene stvari, pri katerih te objektivnosti ni in do današnji čas zahteva od novinarjev, da jasno zavzamejo stališče. Stvari so dobre ali pa slabe, niso vmes. In ta novinarska alkemija, da je možno iz plusa in minusa narediti nulo, je zame ena od največjih problemov, s katerimi se moramo danes ukvarjati. Naslednja zadeva, to je isto, recimo, če bi v primeru kršenja človekovih pravic na eni strani imeli rasista, na drugi tistega, ki se zavzema za človekove pravice, pa potem neka naravna novinarska alkemija iz tega naredi nekakšno neutralno pozicijo. To ne drži. Naslednja zadeva, tudi mitologija, je ta, da
si ljudje želijo slabe novice, da pač ljudje si želijo videti te slabe novice in tako naprej. Ker na eni strani lahko rečemo, če pogledamo podatke iz tedna pred volitvami, da je več ljudi gledalo finalno oddajo reality showa, kot je gledalo finalno soočenje politikov in bi potem lahko cinično rekli, rešitev je ta, da na naslednjih volitvah politike damo v reality show in potem ljudje s svojimi glasovi odločijo, kateri bojo tisti, ki bojo ostali in tisti, ki bojo izpadli. To tudi ne drži. In samo še eno zadevo, okrog te tržne vrednosti novic. Nova vlada bo ali pa predvideval, da bo v tem letu zmanjšala približno stroške za okrog 800 milijonov. Če pa pogledate podatke o tem, koliko denarja se vrti v tem obrobnem ali pa, če ne rečemo, temeljnem delu novinarskega posla, to je oglaševanje in vse ostalo, pomoči, ki država namenja medijem, velikem subvencioniranju medijev, ki nima nobene osnove in tako naprej, potem pa vidimo, da približno gre za enako vsoto denarja. Torej, da je novinarstvo oziroma, da so mediji izjemno pomemben biznis in da ta biznis v bistvu proizvaja določene vednosti in te vednosti so seveda za nekatere zanimivi. Tako, če to zaključim, jaz mislim, da dobrih novic kot takih ni. To pa, kar bi pričakovala od novinarjev in novinarstva, da v bistvu izpostavijo nekakšne alternative temu stanju, v katerem se trenutno nahajamo, da izstopijo iz tega statusa quo, v katerem je to, kar se nas je doletelo, nekakšna naravna katastrofa. Veste, kot da je kriza, zdaj katastrofa. In na tem mestu je zame recimo ena od najboljših novic preteklega in tega tedna, da se je sindikat grških policistov odločil aretirati predstavnike IMF-a in Svetovne banke in tako naprej zaradi izsiljevanja. Torej, mi se moramo zdaj soočiti, v kolikšni meri so tudi novinari postali del tega splošnega sprejemanja odločitev, ki zadeva vse državljane, ne da bi ljudem razložili, v bistvu postavili pod vprašaj, kaj se dejansko dogaja in kakšne so posledice tega, kar se dogaja. To je zame dobra novica. Je pa to težko delo, seveda zahteva veliko vloženega truda in na koncu verjetno za oglaševalce to ni pomembno. Torej, BMW tega ne bo sponzoriral. Hvala. Če se lahko navežem na to, ne podoba sveta, kot nam ga razlagajo mediji, pravzaprav čaka na eno samo dobro novico v tem trenutku, če rečemo. To je, da se bo pojavila, ne vem, Merklova ali pa Sarkozy na ekranu in boste rekla, dragi Evropejke, cenjeni Evropejci, konec je krize, ne, gospodarsko smo začeli rasti in to je to. Ampak te dobre novice se bojim, da ne bomo dočakali. Ampak zdi se mi, da smo mediji nekako upeti, da sledimo tem varuhom obstoječe paradigme, čakamo na to novico o gospodarski rasti, ki pa se ne zgodi. Ne. Mogoče pa ta dobra novica leži onkraj tega, ne, kar povejo finančne institucije, pa Merklova, pa Sarkozy, pa je problem v tem, da novinari to slabo raziskujemo. Gospod Kučič. Dobro, cinično razlaga bi spet bilo tole, veš, če ti tok časa ustvarjaš kontekst, v kjer mu je vse slabo, pa tole pol naenkrat ena normalizacija že lahko postane rešitev ali pa dobra novica, ampak jaz mislim, kot je rekla Sandra, da je treba tukaj izstopiti iz tega diskurza ven. Tukaj je zelo težko, kaj drugega komentiram. Ampak kako izstopiti iz diskurza ven, ne? Kdo bo tisti, ki bo izstopil iz diskurza ven? Urednik, izdajatelj, oziroma a je ta diskurs, opažamo, različen diskurs glede na to, a je medij javen ali je zaseben, a govorimo o netu, radiju, tiskanih izdajah? Na žalost ne, zaradi tega, ker dobro, jaz tukaj lahko govorim čisti za ne svoje osebne izkušnje. Zaradi tega, ker po spletu okoliščin sem postal specialističen novinar, ki se ukvarja s prepletom medijev, tehnologije in družbe. Kar pomeni, nisem neposredno upleten ne v proizvodno dobrih, ne v proizvodno slabih novic. Čeprav v resnici ta področje je bil v zadnjih 10 letih ena sama velika dobra novica. Zaradi tega, ker tehnološki napredek, svobodni internet, to je kar naenkrat se je našlepal na vse ideje, idealov, demokracije in vsega. In pravzaprav vsem, o čemer bi jaz lahko opisal, je dobra novica. Nova napravca, nov gadget, boljši fotoaparat, hitrejši računalnik. Mislim,
To je svet dobrih novic, v resnici, znotraj tega diskurza. Jobsov svet. Znotraj tega diskurza. Ko sem razmišljal, mislim, šel mehen zagljati, recimo, na kakšen, in tukaj gre samo za to vprašanje, da se ti kot nekdo, ki je v temu, ki spet se je znašel v situaciji, ki o tem poroča, ki dela to selekcijo, da se enostavno moraš ta proces ozavestiti. Kaj in na kakšen način izbiram? Zakaj pišem o nečem, zakaj ne pišem o nečem drugem? In tukaj lahko jaz rečem, tukaj ne postavljam nobenih univerzalnih norm, ampak lahko samo povem, kakšne so moja vodila. Na neki točki sem videl, da je to industrija dobrih novic, ampak tako. In ena od prvih stvari, ki sem si jo zadal za cilj, je poskust to področje mečken očistiti najhujše marketinščine. Kar pomeni tega, da oglasni oddelki in zastopniki velikih korporacij, ne vem česa, mi diktirajo vsebine. To je bil prvi korak. Drug korak je bil, ker sem šel za nazaj gledati, da pač večina mojih mnenjskih tekstov je kritična in poskusa iti en korak naprej. Recimo, da pač ne pišem o novem iPadu dvojki, ampak opozorim na to, da je imel New York Times v zadnjem mesecu velik reportaž o tem, kakšna je v resnici človeška cena tega, da imamo mi kot zahodnjaki kar naenkrat na izbiro ogromno laptopov za 300 evrov in iPadov za 600 evrov in podobno zaradi tega, ker če pogledaš na kakšen način na Kitajskem in v Severni Koreji, ne, v Južni Koreji nastajajo te naprave, na kakšno izkoriščenje tukaj zadi dobiš čist drugo zgodbo. Zdaj je tukaj to dobra, slaba novica. Medtem, ko pri intervjujih recimo, pa jaz nikoli ne grem v to, da delam dobre novice, ampak pač imam to možnost, ki vam razmeroma dosta avtonomije pri tem, kar delam, da zbiram ljudi, za katere presodim, da imajo kaj povedati. In če vzajem, recimo v zadnjih parih mestih sem imel intervju z avstrijskim študentom, ki je tožil Facebook, na primer. Kar pomeni, zame to navdihujoča zgodba. Nekdo je pokazal, da se to da in je bil tukaj razmeroma uspešen. Ne vem, nekdo je hodil po Sahari in je ugotovil, da se na mobilnih telefonih ogromno in nezanimive glasbe zbira in je tukaj pol spet dal kontekst od ustvarjalnosti, ki nima veze s to globalizirano kulturno industrijo, do tega, da je uspel prodati praktično vse LP-ke s tem posnetkom, ki jih je izdal v neodvisni založbi. Mislim, to so take zgodbice, ki niso pozitivne od tako, da bi se jaz odločil, zdaj pa je spisal pozitivne zgodbe, ampak enostavno so zadeve, ki na eni strani malo pokažejo, da se nekaj da izven tega osnovnega, hkrati pa poskušaš biti na enih drugih področjih, ki so pa totalno tako forsirano pozitivne, pač iskati še en drug pogled. Ampak mainstream info bloki ne kažejo, da se da, ne. Oni pravzaprav ustrajajo, perpetuirajo na eni zveličavni resnici, ne. In to je ta trenutek, spet se moram ob to obregniti, ta gospodarska rast, ne. In tukaj jaz vidim problem, ne. Ampak se to je dosti logično. In kako bi lahko urednik v tem primeru reagiral, pokazal še na kakšno alternativo, da se da še kako drugače, ne. Glasovi obstajajo, ampak se mi zdi, da ne pridejo v ta prvi plan, ne? Ja, predpogoj je, da vsi mi, ki delamo to, kar delamo, ali smo to novinari, ali so še toliko bolj uredniki, se morajo začeti na neki točki zavedati, da so ustvarjajo to okolje, v kjer smo vsi skupaj. Kar pomeni, ena od stvari, ki mene izredno moti pri nas, je to, da je ta logika uravnoteženosti pa odločanja o tem, kar je dobro, pa kar je slabo, ratela je izredno birokratska. Recimo, mi smo ena od takih hecnih okoli, kjer se debata o medijskem pluralizmu odvija ne tako, kakor bi teoretiki medijskega pluralizma lahko dajo velik meril, po katerih se da medijski pluralizem presojati. Ali je to več glasov, ali je to, kdo financira te glasove, ali je to pač kvalitativno, kvalitativno, kakorkoli že. Pri nas smo se sposobni o medijskem pluralizmu pogovarjati samo po dveh merskih enotah. Štoprci pa kvadratni centimetrov. Koliko se namenja eni deklarirani strani, koliko se namenja drugi deklarirani strani. In iz tega ven izstopiti je pa blazno težko. Oziroma ni toliko težko, ampak v resnici premalo ljudi to sploh poskus. Kaj pa, če gremo, še tole me zanima v tem, kaj pa, če gremo na splet, ne, torej okolja, kjer je uredniška politika odsotna, opazimo kakšno razliko, ne? A je tam stanje manj apokaliptično, manj zavezano eni paradigmi? Kaj je splet? Internet. Vem, ampak kaj to konkretno? To ni medij. Ne, na Facebook, kaj, ne. Kaj je Facebook? Je prostor, kjer smo lepi, zadovoljni in vsi smučamo.
No, in kaj lahko od tazga prostora, tako, če imaš mal pojma o osnovah socialne psihologije, psihologije in še česa pričakuješ? Mislim, mene ne bolj hecen to, ker vsi od interneta pričakujejo spet evo in take čudežne alkimije, ki ni nobene podlage, da bi se zgodile. No, pa spletni portali, kjer so, kaj pa vem, lastniki medija, sami novine. So lastniki. Zdaj je spet dobro vprašanje, a si lastnik medija, če si lastnik računalnika, ja. A si lastnik medija, če si lastnik platforme, na kateri se zadeva dogaja, recimo, kdo je, a si ti lastnik svojega Facebook profila, a je Zuckerberg. On ti določa zelo natančno okvire, znotraj katerega lahko objavljaš. Mislim, da je gospod Štular želel še nekaj dodati. Pravzaprav ne, ampak lahko se oglasim. Ne vem, kaj, a sem dal kakšen tak znak. Ja, ja. Ne, ampak okviri, govorimo v bistvu o novinarstvu, ne, zdaj pa o Facebooku. Zdaj to jaz tega vendarle ne bi, če želel narediti odprl to zgodbo, zdaj internet, kaj medij, kdo je lastnik in tako naprej. Tukaj so vendarle drugačni vatli, ne. To, kar se na Facebooku znajde, pa novinarstvo, mislim, so svetlobna leta razlike, ne? Oziroma razdalje so zelo velike, ne? Tako da tega ni, ampak zdaj, morda je bilo vprašanje mišljeno, v smislu, če pa tam vse pozitivno, zakaj pa v medijih ni vse pozitivno, ne? V tej logiki, če se pa tam vendarle odzivi, ne? Kanalizirajo in tam je razmerom, kritika je razen takrat, ko te po finančni plati nekaj zbode ali pa te nekdo o 15-o, ne? Potem to obeseš na Facebook, ker ga hočeš kaznovati, ne? Drugače pa kritika tako rekoč odsotna, ne? Tam smo vsi lepi in še smučamo zraven, kot si rekel. Ne? Ampak to ni novinarski diskurs, to nima z novinarstvom pravzaprav tudi v tem in v enem drugem kontekstu nobene prave zveze. Ne? Zato tudi primerjave niso na mesto. Ne? Ampak sem pa želel že prej dodati recimo ta profesionalna plat novinarstva. Lenart je začel zgodbo, kako se je on lotil. Teh pozitivnih inovacije, ne? Tehnološki napredek, razvoj, to je eno veliko morje samih pozitivnih novic, ne? Na prvi pogled, ker če se preselimo v Južno Korejo ali pa na Kitajsko, hitro ugotovimo, da je to samo za uporabnike morda teh igračk in tako naprej. Ampak kako distanco zavzeti, ne? Tudi uvodoma si rekel, Miha, da samo še PR sporočila so pa pozitivna. Ne? In tu je res zelo pomembno, kako se novinarsko, pa predvsem tudi uredniška politika zastavi. Ne? Mi leta nazaj, recimo, bom čisto konkretno rekel, ko je neko podjetje nekaj pametnega, novega, pomembnega, pozitivnega ven dalo, ne? Je bilo vedno, to je reklama za podjetja. Ne? Danes je ta distanca manjša, treba kar povedati. Ne? Ampak deloma je to čist v redu. Problem je samo, ali novinar opravi svojo dolžnost, kot jo mora. Da zadevo da v kontekst, da ugotovi, kako daleč seže ta inovacija ali pa ta pridonesek Sloveniji, ljudem, človeštvu, komorkoli, ne? In ali zadevo razišče do konca, ker je tako pri pozitivnih kot pri negativnih novicah ali pa pač informacijah, ne? Ki so, je identično, se izkazuje, zelo površen pristop, najlažje je reči, ti so grdi, to slabo se je zgodilo in to prenesti. Enako pri pozitivno. Super so naredili, svetovni heroji so, svetovni prvaki so in tako naprej. A ne? Ampak to pomeni, da novinar vprašanje, ali je naredil svojo profesionalno dolžnost. Tukaj pa je vprašanje profesionalnosti in tega plavanja na površje, ko se novinari preprosto ne ustavijo, ne ukvarjajo zgodbo, ampak postajajo podaljšana roka PR služba. Ne? In tam je pri pozitivnih oziroma dobrih novicah enako velik problem ali pa še večji kot pri negativnih. Tam se generira neko katastrofično stanje pa z neko predpostavko, da to itak vsi želimo slišati in videti in nenehno biti bombardirani z nesrečami in katastrofami. Pri pozitivne pa to, da je vse lepo in da ti nekdo v bistvu servira informacije, ki jih kot novinar moraš znati prerešetati, dati v kontekst, jim dati veljavo in tehtnost. A ne? Dajmo se, če lahko pri tej predpostavki, ki jo že prej gospod Bauer omenil, da si pač preprosto želimo slabih, krvavih novic, ki so polne sperme in krvi, drži ta predpostavka ali ne drži? Ne?
Jaz ne vem, če se jih želimo, jaz lahko ugotovimo, da so bolj iskane. Da so bolj iskane. Ja, tako vem... po odzivih, po odmevih, tudi mogoče jih je tudi več. Ali pa so nam dobre novice, stvari, ki so dobre, se nam zdijo, ne vem, preveč naravne, premalo spektakularne. Mi smo se nabildali v eno super senzibilno družbo po nekih čudnih parametrih. To je seveda slabo. Poglejte, drugač povedal, Nobelova nagrada je dobra novica, najbolj, ne? Mislim, da se je lani zgodilo, da je prvič dobil en znanstvenik, mislim, da je bil kemik, Nobelovo nagrado tako rekoč posthumno, ker je umrl 2 ali 3 dni pred podelitvijo. In potem je bila v bistvu slabo dobra novica, ne v tem, zaradi česa v kemiji ali v neki drugi znanosti bo on nagrajen, ampak v tem, a je Nobelov komite kršil zakon svoje predpise, ali to sploh gre, pa se to je absurdno. Iz ene dobre novice smo potem vlekli ven v bistvu negativnosti. Ja, zakaj? Ne vem, jaz ne vem, aj to, po mojem je, imam premalo znanj, mogoče sem premalo psiholog, nisem psihiater, jaz se bojim, da je to v ljudeh. Kaj se dogaja z nami, kadar se znajdemo v okolju teh ekscesnih novic, gospod Bašič? Na kak način vplivajo na nas, da se počutimo v redu takrat? Aj mogoče razmišljati na ta način? Zakaj? Ta šport, ko smo ga omenjali, šport je dobra novica. Ja, če ti namaze zmagaj, da je to dobra novica. Kaj pa one, kače, fono, kaj pa druga, je za njo slaba. Mislim, to je zelo je relativno to, ne. Vedno gledamo ali osebno ven, na kakšna je novica, dobra, slaba, ali na nacionalni bazi, kot je v tem primeru, ne, ali na politični opredelitvi. To so dosti zoprne stvari. Mogoče ljudje izbirajo te slabe novice zaradi tega, ker in so najbolj iskane, ker dobrih sploh ni. To je uno izbira. Če je nekaj velikega, boš pač izbiral med tistim, kar ti je na razpolago. In drugo, meni se pa zdi to malo podcenjujoče in ponižujoče do ljudi, da nekako mediji predpostavljajo, da si ljudje želimo samo take novice. Mogoče tudi medijem podatki kažejo, koliko ljudi je enostavno zapustilo ta medijski prostor in ne želi spremljati teh novic in razvilo celo mrežo drugih načinov, kako pridobivajo informacije. Samo pogledajte tiskane časopise v zadnjih 20 letih. To ni samo vprašanje tehnologije, ampak to je tudi vprašanje, da enostavno imate celo generacijo novih bralcev, ki si reče, da se te igre ne gre, ker takega podcenjujočega odnosa, pa še da za to plača, da ga nekdo na tak način podcenjuje, tega pač ne bo počel. Tako da, spet pravim, ko si ti prej omenjal gospod Merklov, kdo pa pravi, da če bi se ona prikazala na televiziji in rekla, da je vsega konec, da je to dobra novica? Mogoče, če se gospa Merklova nikoli več ne bi pokazala, bi bila to dobra novica. Tako da, To so zelo, zelo tako popolnoma relativne zadeve. Meni se pa zdi recimo tudi problematično, da ena taka inštitucija, kot je slovenska filantropija, ki naredi ogromno stvari, pa pustimo zdaj, kako jih, a so dobre, ali kako jih imenujemo, ampak da se tudi ta organizacija, pa številne druge nevladne organizacije, ki delajo ogromno dobrih stvari, so se naenkrat v tem sistemu najdle tudi na enem trgu sponzorjev, donatorjev, ker sponzori in donatorji v bistvu ocenjujejo njihovo uspešnost po tem, koliko so medijsko prisotni. In to je popolnoma sprevržena način gledanja na stvari. Dobro dejanje je dobro dejanje, ki ga človek naredi zaradi tega, ker ne potrebuje, jaz ne govorim za organizacijo, govorim za čisto človeško dejanje. Če ti narediš dobro dejanje, zaradi tega, ker pričakuješ za to nekakšno nadomestilo, potem je to zame že uprešljivo. In meni se pa zdi en način, ki bi lahko z ljudmi, ki delajo v medijih, v bistvu
malo razmišljali o tem, zakaj slovenska filantropija sploh rabi, da pride v medije. Kaj je tisto, kar bi iz njihovega delovanja moralo priti v medije? In spet poudarjam, dokler je medijska industrija, mi ves čas govorimo, da je medije možno demokratizirati, ne pa gledamo na to, da način, kako so mediji financirani, enostavno to demokratičnost ne dovoljuje. Če ti si odvisen od oglaševalskega denarja, potem je nekako okolje, v katerega boš upakiral te, mora biti tako, kot je. Pa poglejte, prosim vas, lepo v nedelju, je glavna novica bila na javni televiziji, se opravičujem, je bila smrt Whitney Houston. Mislim, in to je bila glavna novica, 5-minutna novica na javni televiziji o srednji informativni oddaji. Mislim, kaj jaz kot gledalka lahko iz protesta naredim? Ne vem. Ne vem, kaj lahko naredim. Ampak ta novica ni kar priletela v informativno oddajo. Ni teorija zarote hollywoodske industrije, ki je plasirala to novico, ampak je to odločitev nekoga na javni televiziji, da to da kot novico dneva. In ta neobčutljivost za svet, v katerem živimo, neobčutljivost za to, da večina ljudi živi v nekakšnem drugem svetu. Jaz mislim, da so mediji ustanovili en paralelni svet, ki ga samo oni razumejo in se bo, in moja najboljša novica, da se bojo en dan zbudili in ugotovili, da ni več bralcev, ni več gledalcev, tako kot je Vilem se rekel, svet brez nas. Ja. Torej svet, v katerem tega ne bo več. In žal, jaz mislim, da je novinarstvo izjemno pomembna zadeva in da je ta kriza, v kateri se najdla medijska industrija, ni nastala zaradi tega, ker je, ni novinarstvo v krizi zaradi tega, ker je medijska industrija v krizi, ampak je medijska industrija v krizi zaradi tega, ker je novinarstvo zgubilo svoj temeljni namen in cilj. In novinari so dolžni te zadeve še enkrat postaviti v nek kontekst. Torej, kaj je naloga novinarstva? Zakaj med tistimi petimi ključnimi vprašanje, zakaj nikoli ne dobimo odgovora? Mi dobimo eno serijo dogodkov, ki se nikoli ne končajo, ki so zunaj konteksta in to je problem. Jaz v nasprotju z vami mislim, da je smrt zvezde velika novica. Gospa je prodala 170 milijonov albumov zaradi tega, ker so bile okoliščine zoprne, ker to je ena tragična, grda zgodba o nekem življenju, v katerem ne moramo soditi. Je težko koga not tunkati, koga ven vleči, ali zaradi tega to ne bi moglo biti, recimo, jaz jim rečem, pogodno ena od glavnih novic tisti dan, se mi zdi pa dosti absurdno. Kot jaz tudi o filantropiji razmišljam drugače. Absolutno se z vami strinjam, človek, ki pričakuje, če je dal 10 evrov, da je za to potrebna neka hvaležnost mu ali pa kakšna hvala, boš da ni dal. Če daš, možda brez ostanka. To je smisel filantropije. Mislim pa, da država, ki nas vod voditelji, morajo institucijam, kot je tale vaša, brez oziraje se na mnenje novinarjev, na problem UNESCO, kaj se je zgodil, vemo z UNESCO, tudi za eno dobrodelno organizacijo, omogočiti delovanje zaradi svoje pameti, zaradi ljudi, omogočiti dostojno delovanje takih organizacij. To nima nobene zveze z nami. Država mora biti tako pametna in tako močna. Pa ne samo to, še za kaj drugega se ne vključi. To ne moramo mi zdaj obešati na čustva. Čustva, vrednostne sodbe so šminka, so potrebni, moramo se na njih odzivati, ampak določene stvari morajo funkcionirati. Če hočemo biti družba, dobra družba z dobrimi novicami, z več dobrimi novicami. Petra. Jaz sem prepričana, da morajo organizacije, kot so slovenska filantropija, nujno dobiti svoj prostor v medijih zato, ker spodbujajo k delovanju, k akciji, k povezanosti. Njihove ideje so pravzaprav enostavne in
vsak posameznik lahko pri sebi ugotovi, da so izvedljive. Zato sem prepričana, da si tudi take novice zaslužijo prostor v medijih. Je pa to nek paralelni svet tistemu našemu svetu v medijih. To je življenje. In ko smo v dnevniku začeli take novice zbirati in jih skušali objavljati, je bil odziv bralcev neverjeten. Želeli so si take novice, mnogo izmed njih časopisov ne bere več, ker takih novic ne morejo prebrati. Za novice kakega tipa gre? Lahko za pokušino? Krvodajalska akcija sredi poletja, ko primanjkuje krvi, ker je na naših cestah ogromno prometnih nesreč, ogromno voznikov utrujenih, ki se vozijo na morje in se porabi ogromno krvi. Naprimer, novica o tem, da v domu za starejše sredi poletja poteka otroški vrtec, ker zaposleni, ki imajo šolarje, otrok nimajo kam dati v varstvo in so se odločili, da bodo za njih poskrbeli stanovalci doma za starejše. Naprimer, piknik staršev otrok z rakom, ker so se zaprli vase, ker so prepričani, da je njihov svet otrokova bolezen, da so na svetu sami, da se ne smejo družiti. Take novice, naprimer. To je vse sijajno. Tudi pri Slovenskih novicah se imajo še zdaj Krambergerjev sklad. Ampak vsa ta dejanja, ki so hvalevredna, so po v bistvu povezane s slabimi novicami. Ne? Krvodajalstvo je generirano z nesrečami, žal. Ne? In tako naprej, vse te stvari so v tesni povezavi s slabimi novicami, oziroma z dogodki. Saj novica je potem posledica dogodka. So, ampak pomembno je sporočilo, pomembno motivacija, sporočilo aktivacija. Zelo pomembno je, da je to brano in jaz vem, ker sem bil sekretar tega sklada, kako veliki denarje so bili v določenih primerih podarjeni. Tudi to, ko je imela letos, malo bolj sem seznanjen z vašo akcijo propagandno, da ste bolj javno postali znani, ne? Zato, ker je moj sin tudi nekaj sodeloval, zato me zanima, kakšen bo uspeh. Tudi vi ste se elementov, kar je fajn, ne? Elementov, se pravi, bi rekel, ne slabih novic posluževali, ampak atraktivnih ljudi in atraktivnih vložkov v tej akciji. Vse drugače, najbrž vam bi šlo slabše pri tej akciji, mislim pa, da je bila kar uspešna, da je dosti pozornosti. Ne? In tudi odziv tudi znanih ljudi je bil pozitivn, so nastopali zaston. Res je, ta propagandna akcija, tukaj bi uskočil, je bila mečken senzacionalistično nastavljena, ampak tukaj pa tudi je dal pa vaš naslednik na Slovenskih novicah, Bojan Budja, ki je bil prav tako povabljen, pa se je upravičil, je dal pa zanimivo istočnico, je rekel, da je glad po takšnih novicah pri nas posledica bralne kulture. Zdaj, a je možno o tem razmišljati tudi na tak način? Kaj ste mislil? Verjetno, da je naša bralna kultura takšna, da nas vleče v polje tega krvavega, apokaliptičnega, senzacionalističnega. Je možno o tem na ta način razmišljati? Mene veseli, da se dogaja, da ljudje se vračajo, jih poznam kar nekaj, čisto normalni, poprečni ljudje, vračajo se na prvi program RTV. Se pravi, so skencler, A kanal, pop. Velik se kar dogaja, ne? Tudi tabloidom naklade ne rastejo dobro. Zdaj, gledanost kaže drugačno zgodbo, ko je že 3:1. Gotov, lahko pa gremo prešteti slabe novice na prvem nacionalnem, mislim, če jih bo že enako število, bodo pa saj malo drugače tretirane. No, saj to. V njihovo dobro pa nisem njihov fan. Ne? Ampak nekaj se dogaja glede dobrih in slabih novic, ki jih pa seveda nikoli ne bo manj ali pa več. Ne? Vedno jih je neka določena količina, ki se generira drugje, ne glede na medije. Mi dajemo sam pospešek ali pa podar.
A je to kakšen premik, ali smo tako zasičeni, ali je to samo gola zasičenost, je druga stvar. Ne? Mak, določene stvari so prastare. Sej, če greš v zgodovino novinarstva, pa če greš v sam vzpon, pa začetek in zametek tabloidnega tiska in še česa, so tukaj stare te krilatice, ki jih slišiš kot študent novinarstva praktično takoj. Pač ni novica, če je pes ugriznil človeka, ampak je novica, če je človek ugriznil psa. Po podobni analogiji lahko rečem, da pač tistih 200 tisoč Ljubljančanov, ki se vsak mesec prehod po Tivoliju in niso pretepenih, niso novica, pač en, ki ima to smolo, da ga zvečer po Tivolijom nagarbajo, pa je novica. Ampak ne vidim, nekako se mi ne zdi prav zelo smiselno izhajati iz teh takih splošnih in posplošenih ugotovitev, ki so pač jasni. Jaz se tukaj strinjam, da je tukaj ogromno odvisno od tega, na kakšen način ti zgodbo poveš. Mislim, valjda, dobro, slabo, lahko rečeš, da sta yin-yang v vsakem primeru. Ampak spet smo tukaj pri tem, kakšno agendo imamo, kaj hočemo povedati, kakšno vzdušje so ustvarjamo. A znamo sami pri sebi tudi potegniti tisto inercijo, na kakšen način nekaj predstaviti. Včasih česa tudi ne... Kaj pa lahko naredimo? Jaz... V kolikem času? Jaz mislim, da lahko mrzdo naredi... Tako, mrzkej, zakaj pa ne? Ker ena od stvari, evo, kaj tudi Sandra Velika to pozarja, je to, da veliko bomo naredili, že če začnemo določene te romantične mite tako, mehen bolj kritično jemati in jih ne jemljal, ker nekaj sem umel. Zavedati se moramo, da je medijska industrija pač industrija, ki deluje po enakih načelih kot vsa druga industrija, če jo jemeš tako. In zdaj, tukaj se je treba zastaviti par radikalnih vprašanj. Recimo, jaz dostkrat uporabim to primerjavo. Zakaj jaz mislim, da je enačiti medijsko industrijo z javnim interesom podobno naivno kot farmacevtsko industrijo enačiti z javnim zdravstvom? Ja, razvoj Viagre ali pa česarkoli podobnega se bo zmeraj bolj splačil kot razvoj cepiva za eno ozdravljivo bolezen za par tisoč ljudi v podsaharski Afriki. In misliti, če kaj tale kriza zelo preklet jasno pove, je to, da je treba enostavno iz te čisto ne zelo površne liberalne logike tega, da, je, da so tudi novice zgolj tržna dobrina, za katero bo trg, če bo krasno in super deloval, samo od sebe poskrbel, je eden od številnih mitov. Pač ne gre to tako. In pričakovati od medijske industrije, dokler je v iste tržne mehanizme vpleta, dokler, dokler so bravci, pa gledalci, ali pa karkoli že občinstvo, samo ena taka statistična valutna kategorija, znotraj kjere se pretvarja razmerja, ne vem, ene valute v denar, ki pride preko oglaševanja in ne vem česa, je vse to, o čemer danes govorimo kot anomalija, pravzaprav edino normalno možno pričakovano stanje. To ni anomalija, to je stanje stvari. In če javni zavod v odsotnosti ene jasne identitete, ki ne velja samo za našega, ampak za idejo javnega zavoda kot tako v zadnjih 20 letih, ne zna svoje identitete izven tega okvira postaviti, ampak poskuša slediti iz različnih razlogov, ki so pa spet del zelo velike slike. Pogleda na ekonomijo, pogleda na družbo, pogleda na solidarnost, pogleda na pač vse skupaj. Ja, če oni ne znajo iz tega izstopiti, pol dejansko vse, kar lahko naredijo, je, da pač boljše ali pa slabše, ampak večinoma slabše, poskušajo slediti enemu modelu, ki ni njihov. Hkrati pa ne znajo svojega delati. Zato, ki bi morda vprašanje na gospoda Štularja naslovil, glede na to, da je radio medij z dosti učinkovito povratno informacijo in dosti hitro, kar se poslušalstva tiče, da poslušalstvo torej ni več zgolj tista valutna kategorija, na kak način to vpliva na uredniško politiko in samo vsebino. Jaz mislim, da tu moramo, dobro, odsotnost neke tehnega razmisleka, kaj je vloga in tako naprej, to drži, s tem se je treba enostavno strinjati, ko gre za javne zavode nasploh, a ne? Zdaj pa, glede na to, da sem edini predstavnik javnega zavoda oziroma javnega medija, predvsem se mi zdi, da ne, tako kot je načela Sandra, ne, ne smemo jemati poslušalcev kot valutne podatke. Ne? Sicer to, kot je nekdo s rejtingi pride, pa s poslušanostjo, ne, je težko dopovedati marsikomu, kdeja. Ne? Ampak po drugi strani je pa en del, en segment poslušalstva ali pa javnosti nasploh, to ne velja samo za poslušalce, ne, ki pa vendarle prepoznava nekaj drugega, zlasti v javnem mediju. In
Če morda potegnem malo dlje, kaj pa druga, kaj pa alternativa? Recimo, ta trenutek javnemu radiju, kam naj se pozicionira, kam naj se usmeri, kaj naj dela iz sebe, sabo in z realnostjo, v kateri poročajo, predstavlja, odslikava, soustvarja in tako naprej. Ne? A je drugi pol, ki ga imamo na ušesih vsak dan, izjemna in to je pa druga skrajnost, ki se je enako bat kot tiste podmene, da vsi iščemo in želimo in pričakujemo negativne novice. To, da nam bo nekdo serviral ali pa posredoval neskončno pozitivnost, do skrajnosti že bolečo pozitivnost, ki nima stika z realnostjo. A je to protipol, se pravi dobre novice. In to lahko slišimo danes vsak dan. Imamo ogromno primerov, ko je vse imenitno, ko je ta svet naravnost čudovit in zjutraj ste vi vedno dobre volje in nikoli vas glava ne boli in nič ni narobe, ne s svetom, ne z vami, ne z voditeljem, ne z realnostjo, ne s politiki, nič, odlično je. A je to tista stvar o tistih pozitivnih novicah? Seveda, veliko krat se zraven še kakšne testenine znajdejo, pa Coca-Cola na mizi in tako naprej, ampak to je tisti del, podrobnosti pustimo, ne? Ker je itak fino. Ker se imamo lepo, ker je vse pozitivno in to je pa stvar, ki je tudi zelo, zelo, ampak generirana z denarjem, sponzori in tako naprej. Ne? In, ampak po drugi strani si pa lahko rečemo, ja, očitno si javnost glede na to, da nekateri mediji vendarle dosegajo dost veliko in poslušanost ali pa uspeh v javnosti, a ne? Na ta način želijo tega, čeprav je še tako umeten, ne? Se pravi, tu pa je protiteza, vse si želimo plusa, ne samo negativnosti, ne? Si želimo. Jaz se ne želim zdaj opredeljevati, ne, kaj si jaz želim, ampak če tako generalizirano pa zelo posplošeno rečem. Ne? Ampak meni je tisto enako nenaravno ali pa še bolj nenaravno, kot to, da nekdo pač poroča o nesreči indijskega avtobusa s šolarja, ne? Tisto me saj pretrese, to me pa niti ne navduše, niti ne pretrese, če me, seveda. Ne? Ampak kam kren, jaz mislim, da v to smer ni cene, v katero bi šli tako radikalno zavili, ampak tudi mi se na nek način prilagajamo ponudbi in povpraševanju. Morda boste rekli, ja, žal, da se, ja, ne? Ampak po drugi strani pa treba v mislih vendar nek kritičnega poslušalca, predstavnika javnosti, ki od medija pričakuje vendarle kaj več kot ali nesrečo in katastrofičen pogled na svet oziroma nesrečo in krvavo in ostale tekočine, a ne? Ali pa zelo umeten svet, ki je pa naravnost fantastičen. A ne? Se mogoče napaka tudi v nas. Še tako dobra novica, pa ne mislim zdaj novice dobre v tem pomenu, kako lepo živimo, pa da imamo zjutraj vsega dovolj. Ne? Po svoji valutni vrednosti ne dosega v očeh enega, ki jo pozna, ki jo je slišal ali pa videl, nekaj v bistvu dost bedne, negativne, slabe novice. Zakaj je ta razkorak med relativnim zanimanjem za veliko in pomembno dobro novico, ki ne mora nikoli po dosegu, po gledanosti, po slišnosti, doseči ene banalne slabe novice. Kaj je vzrok za tako gledanje ali pa za tako seštevanje? Jaz mislim, da je novinarjeva ali pa avtorjeva naloga ali pa vloga, vprašanje, kako jo je pripravil. Jaz sem prepričan, da ne glede na pozitivno ali pa negativno konotacijo, lahko s primerno obdelavo doseže zelo podoben ali pa celo boljši učinek, tudi če je plus novica. Na prvo žogo pa to, da nekdo nekaj potegne, objavi in reče, in zdaj smo vsi pretreseni, pa krvavo sliko vidimo. A ne? Na prvo žogo je to, ampak to pomeni, da kakšnega dodane novinarske vrednosti pri tem ni bilo, ne? A je bilo pač igranje na najbolj poceni čustva in tako naprej. Jaz v tem vidim vlogo novinarjev
Jaz ne pristanem na embalažo, ne, to mi prirejamo embalažo. Če so ljudje tako intelektualno nezredi, da ne morejo sami pri faktih brutih ocent, kaj je več, kaj je bolj pomembno, kaj je res dobra novica in da je ta pomembnejša od slabe, potem, a mi jih moramo zdaj jih usmerjamo, sem niso pa oni beboti. Ja, odvisno je, 7 milijard ljudi ni bebcov. Ne? Pa odvisno je, kaj primerjamo. Zdaj primerjamo dobro in slabo novico, kot so novice tipa Tone je rešil Francla iz gorečega čebelnjaka, ali Tone je Franclu odrezal uho in na to si sodil sam. Mislim pomembno dobro novico. Ja, naprimer 12.11.1974 je bilo na naslovnici dela OZN zadal zadnji udarec lakoti. Naprimer, to je dobra novica. Ja. Nov penicilin je odkril, plus neko banalno. Pa gremo gledati, pa mir, pa bomo videli, kje bomo. Ampak jaz samo ugotavljam, kako je in se sprašujem, zakaj je tako. Kak odgovor? Vprašanje? Najprej, živo, moj ime Tomon Savič, najprej eno mnenje oziroma vprašanje, ne, dobro, slabo, v slovenščini obstaja rek prelepo, da bi bilo res. A ste kdaj slišali podobno stvar za pregrdo, da bi bilo res? Sprav, a obstaja tako grda stvar, da si jo lahko zmisliš, pa ni res? Ne, tega nimamo v besednjaku. Imamo samo prelepe stvari, da bi bilo res. Ker pomeni, da smo kot družba nagnjeni k nekemu bolj realističnemu, če ne pesimističnemu nagnjenju, oziroma nam to bolj ugaja. Ne. Žalost je čustvo, ki povezuje. Ne, srečen si ti sam, pa boli te za ostale. Ne. V žalosti se združujemo, oziroma tudi mediji nekako generirajo z žalostnimi novicami, to je moje mnenje, vzdržujejo neko skupnost, ki se zbira okrog prinašalca novic, ki jim razlaga, no, ugante spet so slabe novice. Ne. Če ti zveš neko dobro novico, oziroma v sreči je vsak sam. Ne. Sreča se zelo težko pretaka od človeka do človeka, ker je zelo na individualnem nivoju. Ne. Drug problem ali pa drugi pomislek, ki sem ga imel pri tej debati, je bil to, kar sta Sandra pa Lenart povedala, ne, da v bistvu kaj je sploh namen medijev. Ne. To zdaj dobre pa slabe novice pa mediji, ne, to smo zdaj v bistvu dobro, slabo je filozofska kategorija medij oziroma funkcija medijev je zelo, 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 zelo ozka kategorija. Oziroma imamo že znotraj posameznih skupin v družbi različne percepcije te naloge. Ne. Kot je gospod Bauer omenil, ne, kaj je zdaj, ne da kritičen posameznik, da 7 milijonov oziroma 7 milijard ljudi ne more biti bebcev. Ne. Jaz se opravičujem, ampak kritičen posameznik, tako kot smo že danes pogruntali, ne bere več teh medijev, ki jih danes objavljajo, zaradi tega, ker je to pač neka agenda oziroma ker so mediji ratali neka interesna skupina, ne pa poročevalci o neki interesni skupini. Ne. In kaj so še odgovor Petri Mlakar oziroma nevladnemu sektorju, ki se bori za preboj v medije, ne? Če ste že nevladni oziroma če ste že javni sektor, pa dajte ustanoviti oziroma vzpostaviti neko mrežo svojih medijev oziroma to speljati mimo tega. Ne? To je edini problem oziroma kaj treba narediti. Razložiti je treba pač tem, ki ocenjujejo te objave oziroma ki zaradi katerih ne bi se nevladne organizacije pojavljali v medijih, da se pač mi tega ne bomo več šli. In da imamo nek svoj sistem in da pa zdaj ali vzamete naš sistem, ki je veliko bolj kredibilen in kjer je vključenost 100% in kjer bo zadeva pravilno reprezentirana, ali pa sledite nekemu staremu sistemu. Ne, se sistemi se rušijo oziroma se spreminjajo na dva načina, na evolucijo pa na revolucijo. Ne. Evolucija v tem primeru bo zelo je napačna zaradi tega, ker imaš ti z druge strani, z interesne strani oziroma s strani interesne skupine medijev konstanten pritisk, ker pomeni, da bo treba ta obrat narediti enkrat in ga potem držati oziroma pa tem ustrajati. To bi z moje strani. Hvala lepa. Jaz sem že prej razmišljal, pa tudi na to se nanašal. Jaz sem delal tako kot novinar in tudi v nevladnih organizacijah sem že marsikaj delal, tudi kot tiskovni predstavnik, kot marsikaj. No? Ampak meni se zdi, da je problem, zakaj se pozitivne novice o nevladnih organizacijah ne pojavljajo. V medijih sta dva glavna namena. Vi pa delate zdaj v medijih, pa bote lahko povedali, če je tak ali pa ni. Prvi je ta, da običajno nevladnim organizacijam zmanjka časa pa energije
da bi informacijo sploh posredovali medijem, zaradi tega, ker je to zadnja skrb, ko delaš nek projekt. In druga stvar, pri nekih drugih organizacijah, ki se recimo jezijo, da niso dosti v medijih, je pa to, da se jim vsaka stvar, recimo to, da je, ne vem, danes je pa naš predsednik prdnu, a ne, zdi pomembna informacija, ki bi jo morali vsi mediji poročati. In če ti vsak teden pošleš tri informacije, jaz sem delal kot deskar na STA, ne, sem že točno vedel, da ti, ne vem, UNICEF, ko je pošilil primer, skoraj vsak dan neko informacijo, gotov ne bo vse to objavljeno. Ne. Mora nevladna organizacija tudi malo presoditi, kaj je pomembno in kaj ni. Sem pa kadarkoli sem jaz pošiljil, vedno doživel na pozitiven učinek in, oziroma odziv. In zelo dober dokaz za to, da se da prodreti z dobrimi informacijami, je primer recimo Čistimo Slovenijo. Ne. Če ne bi bilo nekega medijskega interesa, ne bi bila akcija tako dnevna. Ne. Pa vsi že, javnost tudi že zelo čaka, kdaj bo nova akcija Očistimo Slovenijo. Ne. Pa bi to lahko mediji tudi obrnili v slabo novico, kar konc koncev je, da država ne poskrbi za čistost, kot morajo civilne institucije, ne pa tisti, ki so dejansko plačani. Pa tega noben ni naredil, ne. Je bila ohranjena kot dobra novica, tako da po moje se da, ne. Je pa spet druga stvar, kar pa tudi je večino, pač po mojem gledanju v medijih se največ piše o politikih, tam se pa itak več ali manj, so najbolj glasni pa najbolj aktivni tisti novinarji, ki se ne strinjajo s tem, kaj se dogaja in neke pozitivne stvari, ki jih vsaka vlada gotovo tudi ima zelo malo pridejo javnosti. Hvala lepa. Gospod, vi ste... Jaz sem Lojze Smolej in zgleda, da prehajam iz enega povsem drugega sveta, kakršnega vi predstavljate. Jaz opažam, da smo ljudje dobesedno se stradani, ne dobrih, ampak pozitivnih novic. Ogromno dobrega se dogaja. Je pa stvar v tem, da pozitivno novico veliko teže napisati kot slabo. Zasvojeni smo s negativnimi novicami, da se sploh ne zavedamo te lakote, kaj, da se v bistvu, da se na svetu sploh še kaj pozitivnega dogaja. Tako da je leč ljudje prehajajo, da ugašajo televizorje, ki pridejo poročila. Pri kraljih ulice recimo opažam, doskrat mi ljudje pravijo, dejte napisati kaj pozitivnega. Pa se bi, ampak ne, preprosto ne najdem dobre novice, ki bi jo lahko, tukaj je sploh naslov napačen, nekje so pozitivne novice, ampak kako jih napišemo, kako postanejo novice atraktivne, če pogledam 80 let star časopis, se popolnoma razlikuje od današnjega. V našem je samo šport, politika in negativne novice. Pred 80 leti so bili v enake meri stvari napisane, ki so pozitivne in tudi tiste, ki so se slabe zgodile. Ogromno dobrega se dogaja. Pet stvari vam danes vem povedati, ki so se mi spotoma sem zgodile, ki bi bilo recimo vredno objav. Ampak kako jih napisati? To je vprašanje. Hvala, gospod. Pozdravljeni, da se kratujem na vezu, kako jih napisa, to nam je spodbudilo. Najprej, da se predstavim, da sem Matej de la Korda, prihajam iz Studio 12. Studio 12, kot za informacijo, je nevladni medij, spletni portal in tudi klasična televizija, ki ima neko tako alternativno paradigmo, o kateri smo danes govorili, da mogoče manjka. Je pa tako paradigmo težko preživeti v današnji paradigmi medijski. Zdaj, kako neko pozitivno novico po mojem stvari? Po mojem, mi smo se danes pogovarjali dobra, slaba novica, ne? In to je neka paradigma. Ne? Jaz mislim, da paradigma, o kateri bi se lahko pogovarjali, v katerem kontekstu mi pišemo neko stvar. Če novinar ima nek kontekst, da želi stvar predstaviti naprej, ne bo dejansko razmišljal, aha, po katerem učbeniku ne zdaj novico strukturira, kako ne pišem. Če imaš ti kontekst, da bo stvar človeka predstavil naprej, se bo to zgodilo samo od sebe. Ker ti imaš nek odnos do življenja, odnos do novice, odnos do sočloveka in se boš potrudil, da boš tudi neke novice, ko mogoče ni najbolj blesteča, boš ven, neki ven z tega pripelil. In boš rekel, ej, pišem zaradi tega, ker želim nekaj predstaviti naprej.
in te bo dejansko to gnalo naprej. Jaz mislim, jaz pogrešam nekako to v našem medijskem prostoru, odnos in odgovornost do same konstrukcije realnosti, ki imamo. Mi smo dejansko z našim odnosom, oziroma v kontekstu, v katerem živimo, odgovorni do soustvarjanja. In ta kontekst, ki ga imamo dejansko, potem je lahko naše gorivo, da pišemo take vsebine, ki jih dejansko pogrešamo. To, nakratko. Hvala lepa. Če jaz samo še tole dodam. Doktor Turk je omenil, ne, da je nekoč v priliki novinarjem rekel, da bi lahko v kvoto, ki jo imajo, dal določeno kvoto pozitivnih novic. Pa kaj se je zgodilo? Eni so se mu nasmihali, drugi so bili pa sarkastični, pa so rekli, ja, vse bomo pa vsako slabo novico dobro spremenili, pa bo ne. To je tudi odnos, ki ga mediji kažejo, kakšen imajo odnos do novic. Hvala lepa. A vi lahko razložite to? Zakaj bi pozitivan dogodek sam po sebi moral biti novica? Lepo zdrav, moj ime je Blaž Hostnik, prihajam iz kulturnega društva Obok. Strinjam se z vami v veliki meri, da je težko reči za novice, da so dobre, da so slabe, ker stvari se dogajajo in za kakšna stvar dobra, kakšna stvar slaba. Ne? Ampak kar sem razmišljal, potem se mi je zelo utrljeno način interpretacije novice. Ne? A novico predstaviš tako, da gradi odnos, da gradi povezanost med ljudmi ali iščeš razdora. Ne? Če nekoga obtožiš, on je kriv, on je najkrši človek na svetu, bo zelo hitro dosegel, se bodo okoli njega proti njemu obrnili. Ne? Isto proti narodom, isto proti drugim skupnostima. Ne? Razmišljal sem, če bi najdel kakšen dober primer, pa sem na primeru svoje prijateljice in njene družine, ker sta starša poročena zdaj že 30 let, ima ta 7 otrok, čudovita družina, in se jih malo sprašal, kaj njeno skrivnost, ne? Da tako funkcionira stvar. Ne? In sta mi enkrat rekla, da primer, oče prije domov iz službe, utrujen, mater otrok prije do njega, nekaj prosi, in pa če slok slabo vola in nahitro odreagira nekaj, otroka pa zadane, ne hotela. Ne? Sicer kasneje mu je žal, ampak zanimiva mi je kaj vloga matere. Ne? Mati bi lahko kaj takoj stopila kaj obrano otroku, stopila proti očetu in rekla, ti si grd, pa kaj tašenja. Ne? Ampak njena vloga je, pusti očeta, da gre, stopi do otroka in mu razložila, oče je utrujen, je pa še iz službe, prvi prije stopa spet do njega, ne, čez pol ure, ker bo mečkom boljši. Ne? In tukaj mogoče bi tista vloga, na tem primeru bi mogoče si želel vlogo medijev, da bi bili te, da bi razlagal novice in situacije, ki se dogajajo v svetu, tako kot je gospod iz Studija 12, ne? Da bi to realno zgradil čim bolj, kot bi rekel, odprto za vse, ne pa tako, da bi ločeval pa iskali razdor. Ne? Mogoče v tem smislu, v tem pogledu bi gledal na pozitivne pa negativne novice, pa me zanima, kakšne imate vi izkušnje z tega področja. Najprej bih rekla, da gledanje na naše želje v tem smislu, da želimo samo prodreti v medije, mislim, ni nevladni sektor, da je malo preozko, gre pravzaprav za nekaj širšega, gre za to, o čemer so govorili govorci od gospoda, ki iz drugega sveta dalje. Namreč, gre za vprašanje, a so vsi strički lopovi, preprosto rečeno. In namreč, mi želimo da bi svet bil boljši, to mogoče zgleda naivna želja zdaj, ampak je tako in v teh prizadevanjih seveda je pomembno tudi, kako ljudje vidijo svet. Ne bom ponavljala, kar sem že povedala, ampak omenila bi tole. Jaz delam na področju vojnih dogajanj in tam so te novice par excellence zastopane, krvave, grde in tako naprej. Vendar je zanimivo, da so se pojavile neke tendence objavljanja nekih drugačnih novic, oziroma novice o drugačnih ljudeh, o drugačnih dejanjih. Najprej s tem nastopila vnukinja Josipa Broza in je napisala knjigo Dobri ljudi v lošim vremenima, v katerih je zbrala zgodbe o ljudeh z nasprotnih strani, sovražnih strani, ki so naredili nekaj dobrega. Potem obstaja Bosanec Zija Sokolovič, ki poskuša ustanoviti nek inštitut, v katerem katerega namen bi bil ravno to izpostaviti tiste ne grde stvari, ki se dogajajo. In jaz osebno mislim, da so take stvari vplivne, da predstavitev, ne pocukrana predstavitev nekih dobrih dejanj, ampak predstavitev neke druge stvarnosti, ki obstaja, da to je pomembno. To je vse. Hvala lepa. Jaz na dobre novice ne gledam ekstremistično.
Niso vsi strički lopovi. To pomeni, da tudi tisti, ki niso lopovi, niso nujno bogovi. Vsak izmed njih pa v življenju naredi kaj dobrega. In dobra novica oziroma pozitivna novica je zame to, da se pokaže, da ni vse črno in da obstajajo različni načini reševanja težav, različni načini delovanja, ki spodbudijo ljudi ali k razmisleku, ali k dejavnosti, ali k povezovanju in potem ljudje, ne vem, nekaj naredijo zase, za druge, za okolje in ugotovijo, da se lahko ob tem dobro počutijo. To pa ne pomeni, da je svet krasen, idealen, lahko je pa lepši. Lep pozdrav, moj ime je Mišel Cezar, prihajam iz Društva za nasilno komunikacijo, pa me zanima, mogoče to povedal, da se isto strinjam, da je naloga pač medija, da ustvarja neko realnost, neko stvarnost. Zdaj pa mogoče bi tudi včasih v te realnosti, te stvarnosti mogli pokazati, ne samo pač kaj je realnost, ampak kaj bi mogoče, v pozitivnem smislu, lahko postala. Recimo menedžer v časopisu nič slabega ne more več presenetiti. Mislim, že videl vse. Pač ne more, ne. Ampak rad bi pa videl, recimo, da bi se pa kase pa vse da narediti, ker pač mogoče ljudje pač recimo nekih zmožnosti, ko smo jih pa mi kot ljudje pač človeško biti zmožni narediti, sploh ne dojemajo svoje realnosti, ker se jim to sploh ne zdi mogoče. Ker to niso nikjer videli, nikjer prebrali, nikjer ni bilo to objavljeno. Teda mogoče, da bi še kot medij, kot to realnost pač pokazali ljudem še pač nekaj da, kaj se vse da. Kaj se vse da, kakaj realnost bi lahko postala pač v pozitivnem smislu. Hvala. Ja, o tem je že gospod Kučič prej nekaj govoril, ne? Izpostavljanje pozitivnih zgledov, alternativnih konceptov. Pa, jaz bi se tukaj poskusil mečken ven spraviti iz tega psihologiziranja. Zaradi tega, ker spet, če gremo v razpravi o človeški naravi, o tem bilo že veliko povedanega, tukaj lahko rečem samo to, da obstajajo primeri dobre prakse v medijih, ki izhajajo iz tega, kakšni ljudje in tudi novinarji, ki so ljudje, so. Ne iz enih idealističnih stanj, kakšni bi morali biti. Zdaj, če vam tako čist preprosto, pa recimo, kaj ste, imate en cestni odsek, kjer se zgodi veliko nesreč. Zdaj imaš tri možnosti. Eno je, da pač se zgražaš nad tem, da se tam dogaja ogromno nesreč. Eno je, da postaviš policaje tam, da bojo merili pa kazni postavljali, lahko pa pogledaš, kaj je s tistim odsekom na robe in morda ugotoviš, da je s tobo zračunna bankina ali pa slaba preglednost ali pa ne vem kaj in ne vem, zdaj čim nekaj narediš. V medijih se definitivno da, če se seveda medijska organizacija zaveda, da prihajajo do človeških napak, ne vem česa, se da narediti kar nekaj varovalk, s katerimi lahko določene anomalije umiliš in da se zadevneni. Na eni ravni, če pogledaš malo protestantsko na vse skup. Kar seveda spet ni ena čudežna rešitev, ki bo pa kar naenkrat vse razrešila individualne odgovornosti za to, kar se počne. Ker recimo tudi, ne vem, zaradi tega so tudi ideje samoregulacije in vseh ostalih zadev, da bojo pač novinari sami v svojem interesu zadeve poštimali, to nekako v praksi ni zaživel. Zdaj druga stvar je pa to, to, kar dela Petra, ali pa problem, če se gremo dobre, slabe novice, je samo v tem, da prijemo na podobne klišeje. Recimo, bilo je kar nekaj, včasih je bilo tudi v kakšnih redakcijah, imaš kakšne debate, na kakšen način pa pisati dobre novice. In če te prvo, če uspeš ugotoviti, da slučajno ni kakšnega oglaševalca zadi, ki hoče imeti tako eno feel good zgodbo za to, da se pol zadeve plasira, če slučajno ugotoviš, da tega ni in da je stvar vsaj idealistično dobronamerna, pa še zmeraj ugotoviš, da ti poskusi dobre novice na silo lahko hitro ratejo skrajno klišejski, skrajno pokroviteljski, skrajno tako black, mislim, so in neprepričljivi in ne vem kaj. Tako da, recimo, mene ta pristop, ki ga pač Petra nakazala, se mi zdi, da pač poskrbiš kot medij za področja, svetove, okolja, ljudi, sfere, ne vem kaj že, ki jih v medijih ni. Sej tukaj ne gre za čist nič drugega. Ti imaš lahko isti novinarski inštrumentari, ti imaš lahko ista pravila, istih pet kaj, ampak samo to, da zbereš področja, ki jih ni, ki ti jih noben ne vsiljuje, ki jih od nekjer ne pridajo, ki jih ne moreš copy-pastati, ampak enostavno, da greš ven in malo razmišljaš, kaj so pa sestavljanke tega sveta, ki ga mi imamo, pa v kjer jih ne moramo v medijih prebrati nič in zgleda, da jih ni. Mislim, tukaj je v resnici že samo znotri tega, kar novinarstvo dela in omogoča še ogromno neopravljenega dela.
Jaz bi samo dopolnila Lenarta. Ravno tako na ta način se je pri nas začelo, v bistvu z zbiranjem dobrih novic. Začela sem ugotavljati, da se v mojem poštnem nabiralniku nabere precej sporočil, obvestil, ki so zanimiva, ob katerih, ne vem, sem se nasmejala, sem začela razmišljati, ampak sem jih zbrisala, ker niso bila objavljiva, nisem jih mogla po domače povedano stlačiti nikamor. Potem sem jih začela copy-pastati na en blok, samo zato, da sem začela preštevati, koliko teh stvari je, in sem ugotovila, da jih je ogromno. Potem smo pa v uredništvu začeli razmišljati, kako bi to nekako v medijski svet spravili. In ravno to je bila dilema. Če bi imeli eno stran dobrih novic na teden, bi bilo lahko po eni strani zelo klišejsko, zelo prisiljeno. Vprašanje, če bi doseglo svoj smisel, vprašanje, če bi lahko bili, ne vem, neodvisni od oglaševalcev prej ali slej, bi začutili tudi svoje možnosti znotraj tega. Zato smo, imeli smo tudi take težave, da smo na primer objavljali te dobre novice ali kakorkoli že rečemo v rubriki Magazin, ki je zabavna rubrika. Potem je bila pa težava, kako en dogodek iz doma starejših objaviti zraven seks škandala. Ok, v magazin jih ne moramo dati. Kam jih pravzaprav postaviti? Na strani Slovenija. Aha, treba je paziti, da je iz vsakega območja Slovenije nekako enako število novic. No, tako da na koncu so pristale kot ena kolumna v nedeljskem dnevniku. Ja. Smo imeli eno rubriko z roko v roki, ampak so jo ukinili. Zakaj? Zato, ker na tej strani smo se dogovorili, da ne bo oglasov. Ja. Zaradi tega je ta rubrika... Tukaj vse stojim. Ja. A lahko je sam še... Lenart je prej omenjal nekaj od teh stereotipov, ki veljajo tudi za novinarsko delo, o psu in v grizih in tako naprej. Eden od stereotipov, ki pa velja v našem svetu, je, da če mediji tega ne objavijo, kot da se ni zgodilo. Ma lepo vas prosim, seveda se je zgodilo. Vsak dan se zgodijo ogromno stvari in to, da jih mediji pač niso objavili, ne bo spremenilo vašega življenja, ne bo spremenilo vaše željo, da delate dobre stvari. Jaz tega dejansko ne razumem in občudujem to, kar Petra počne, ampak sama Petra z vsega tega, kar je zdaj povedala, vam pokaže tudi omejitve enega podjetja. Torej, morate paziti, da zraven dobre novice, boste težko dobili oglaševalca ali pa, če date na to mesto, bo ta zadeva problematična in tako naprej. In drugo, ker je gospod tle povedal okrog, da ste že vse videli, so vse navajeni. Jaz ne bi bila tako pretenciozna in vam lahko povem, da niste vse videli in ne morate biti na vse navajeni. Gospa Mikuševa dela žrtvami otroci, ki so žrtve vojn in po mojem vsakič, ko obdeluje kakšno novo zgodbo, lahko reče, da marsikaj od tega ni videla. Veste, nas v mediji navadili, da nam prag dvigujajo v neskončno. In da dejansko samo zvečer rečemo, veste, body counting, ob 7 se začne 10 mrtvih v Siriji, 20 v Iraku, tam se raztreščijo 32, na koncu naredite suma sumarim 150. Ok, hvala Bogu, da ni bilo čez 1000, ker takrat bi to bila 5-minutna zgodba. Nismo vse videli, ampak tisto, kar nam primankuje, da so te žrtve izgubile obraz, da te žrtve nimajo svoje zgodbe, da ni konteksta, da to, kar se dogaja v Siriji, ni kar tako, da to, kar se zdaj dogaja v Grčiji, ne smemo pozabiti, da je po drugi svetovni vojni v Grčiji bila na oblasti hunta, da so grški komunisti, ki so zmagali v drugi svetovni vojni, bili pregnani, da je v Španiji do ne vem katerega leta bila na oblasti hunta, da je na Portugalskem do ne vem katerega leta bila na oblasti hunta in tako naprej in tako naprej. Evropa, ta Evropa, ki nam je plasirajo tudi tako, kot bi rekel Forrest Gump, kot bombonjero, v kateri nikoli ne veš, kaj boš najdel, ni kar tako. In zato jaz to, kar vi pravite dobre novice, jaz boljše vidim kot en sistem vrednot, ki jih v medijih primankuje. Vrednote, kot so recimo solidarnost, sočutje, želje potem, da lahko pomagaš, potem, da človeško telo ni potrošno blago. Veste, mi danes
več namenimo smetem, kot namenimo ljudem. In glede vaše akcije Očistimo Slovenijo, hvale vredna akcija, ampak veste, čez eno leto že mimo in bomo spet veselo čistili svinjarijo, ki se je nabrala v enem letu. Mi nismo rešili osrčje problema in to je, da ne svinjamo. Torej, da ni recikliranje rešitev, ampak da moramo razmisliti o tem, kako bomo živeli. Torej, ali vsemi temi smetmi lahko sploh preživimo. Potem koncept tega, ali je res, na čem temelji oglaševalska industrija, na tem, da je rešitev vsakega problema možno zamenjati z nekakšnim izdelkom. Ali je možno živeti tudi tako, da vam ni treba vsak teden, mesec kupiti neko novo stvar. In tako naprej. Tako da jaz te dobre novice, to, kar Petra počne, kar je meni izjemno pomembno je, da ona v bistvu govori o vrednotah, ki jih v tem svetu ni več. To so vrednote, ki se zdaj vežejo na mobilne operaterje, na banke, na zavarovalnice in tako naprej, ki pa to počnejo za denar. Mi ljudje, če hočemo živeti v skupnosti, to počnemo brezplačno. In prihodnost vsega tega, jaz iskreno vam povem, ne vidim v tem, da bojo mediji rešili te zadeve, ampak da bo enostavno ljudje ugotovili, da na določeni točki ne gre več. Torej, da je treba narediti neko zasuk v razmišljanju, v delovanju in da se bojo potem stvari začnele spreminjati z mediji ali pa brez njih. Če lahko nekaj komentiram, to je Tereza Novak, mi smo pravzaprav celo zadevo si zamislili zato, ker opažamo tudi glede na to, kaj delamo, da pravzaprav je mera polna. Ali pa je mera že tako zelo polna, da je treba nekaj nad njo narediti. In seveda ne smatramo, se mi zdi vsi mi, ki prihajamo iz nevladnih organizacij, da rabimo medije, da povejo, kaj mi delamo, da bomo mi vedeli, da delamo recimo pozitivne stvari, če jih delamo. Ne? Ampak rabimo pa neke ljudi, kot so novinari, ki poročajo o zadevah v svetu, v katerem živijo, da poročajo kritično, ne? Da ne rabimo lepega sveta, mislim, ga ni. Ampak rabimo pa eno kritično poročanje o tem, kaj je, kaj mogoče se da narediti, kaj se ne da narediti, ne rabimo pa vedno znova novice o tem, da je to narobe, pa to narobe, pa to narobe. Jaz se, vi ste prej omenil šport, ne? Jaz se spomnim, ne vem, ali pa prejšnji dan, še en tid nazaj, mislim, da Delo, lahko pa tudi dnevnik, časopis, ne? Tina Maze, je, ne vem, zasedla eno dobro mesto, Tina Maze v principu bi mogla biti dobra zgodba Slovenije, ampak ne, bila je na prvi strani, ne vem, spor med njo in nekim lovšetom, ker mene prav čist nič ne zanima in mislim, da večine ljudi ne zanima, ampak to je bila top tema o nekom, ki je sam po sebi dobra zgodba, ker je uspešen, ker dela dobro, ker mislim, skratka. In jaz ne razumem, mi ne rabimo tega, ljudje ne rabijo tega, ljudje imajo svoje težave, ljudje živijo z dneva v dan, ljudje morajo kuhati, morajo pospravljati in to smo vsi mi. In zdaj gledati same dolgočasne obleke politikov v dnevnikih, v časopisu, posod, mislim, tega je polna mera in to ljudi dodatno zelo obremenjuje. In v bistvu je tle bolj poziv, kje ste, ne? Kje ste v to pomoč, ne? Mi smo vsi v istem zosu. To je to glavni problem zaradi tega, ker mediji ali pa nasplošno ves ta medijski ekosistem, tudi če jemljem čisto, evo, nepriljubljeno besedo, razredno, bolj pripadamo eliti kot pa javnosti. Dejstvo je, da znotraj tega medijskega balona, tega ekosistema politike, urednikov, novinarjev in še česa, mislim, to je balon, ki mu pripada, ne vem, kakšen procent populacije. In sploh to velja za nacionalne medije, zato je, ker lokalni so vse en mečkem bolj upeti v eno realnost, kar recimo tudi vidiš, da ne vem, v kakšnem gorenskem glasu prebereš mrske, česar ne prebereš v nobenemu nacionalnemu mediju, preprosto zaradi tega, ker so ti ljudje tam. In ta balon je recimo konkretno v Sloveniji na ravni nacionalnih medijev izreden velik. Kar se tiče filantropije, ne? Vi ste prej rekla, to je mogoče zdaj en tehničen nasvet samo, ne? Nimate časa sodelovati z medijem. Vi morate, če hočete biti uspešni, morate 20% časa, rečem na pamet, mogoče na ta način kot danes in na druge, na vse druge mogoče načine. Vi ste lahko bistveno bolj uspešni v sodelovanju z mediji. Osnova vašega delovanja mora biti sodelovanje z mediji.
Sem mislil, da se tega premalo zavedate, mogoče nimate ljudi, mogoče nimate specializiranih ljudi. Če ne prijete vi svojo dejavnostjo to ljudi, boste manj uspešni. Ste zelo uspešni, ne? Ampak lahko bi bilo najbolj šlo. Sem jaz se pa s tem ne strinjam, zato ker tukaj ste pa konkretno šli proti tistemu, ki ste od začetka rekli. Ja. Tukaj se pogovarjava o pakiranju. Jaz ne verjamem v to, da je rešitev v etični propagandi. Da boš ti iste zadeve, iste spektakle, iste prijeme, pa tole društveno odgovorno oglaševanje. Mislim, mogoče se ne mislila na isto. Če se gre samo za to, da organizacije dobrodelne prepričajo ključne ljudi, ne gre zdaj za neko bedasto propagando, pa zdaj bomo pa mi ne vem kaj, ne? Da jim obrazložijo pomen teh organizacij. Vse to je lepo, pa neki delajo, tiste tetke pa strički. Ne? Ni to tako. Te stvari so dost večje, dobrodelnost. Ne? In če bi prepričali ključne ljudi, ki jih je pa recimo še pametni, ki jih pa pri medijih je pa tudi neki, in se jih da na njih, bi se dali to malo drugače vode. Vsaka stvar se da vode, vse stvari na svetu so dost vodene. V dobro ali v slabo. No se, tehnike so iste. In če mačka lovim miši, ne, je lahko črna ali pa bela zaradi mene. Ne? Nah. Sem je tudi del tega odnosa, ki je problem. Zdaj, jaz sem malo, jaz sam s tem kar bogače izkušnje in mislim, da se da. Iz druge vrste bi dal sam še en pomislek, zakaj smo zdaj pristali na to, da se moramo trudili, da pridemo v medije, zakaj se ne bi mediji trudili, da bi pač zadovoljili... To je dvosmerna cesta. Mediji premalo poznajo pomen teh organizacij. Niso dovolj osveščeni. Čigav je to problem? Čigav problem je to? Res, meni je to blazno hecno. Jaz sem tudi delal na področju nekih vsebin, ki smo se jih trudili spraviti v medije, pa smo pa ugotovili, da ne vem, pride nek blesav virant, ki sem ga naredil v 15 sekundah, brez tega, da bi imel kakršenkoli premislek, pride 3 dni v medije in se rola in jaz medijim razlagam, da uprostite, ta zadeva sploh ni medijska, ta zadeva ne sme biti v medijih in oni, aha, ok, bomo to objavili. Ne, in potem ne pride v medije projekt, ki smo ga koncipirali, ne vem, pol leta in je temeljil na povezovanju oziroma neke vrste direktne demokracije oziroma direktne komunikacije med vlado in državljani in to ne pride v medije oziroma pride kot neka obrobna tema. In je moje še enkrat vprašanje, ne, to, kar sem prej rekel, mi medijev ne rabimo. To je, čim pristaneš na izhodišče, da so mediji potrebni za osmišljanje tvojega sveta, da brez medijev ne moreš živeti in da ima tvoje življenje, da nima smisla, če ni v medijih oziroma da če ni medijsko okrepljeno, potem je to konec igre. Potem se lahko pogovarjamo samo še o tem, koga moramo zdaj povabiti, pa kje mora biti event, pa kdo mora koga nagobiti za to, da bo to prišlo v Slovenske novice. Če pa ti rečeš, pa konkretno Slovenske novice ali pa v Dnevnik. Če pa ti rečeš, ne rabimo Dnevnika, ne rabimo Slovenskih novic, ne rabimo Dela, ne rabimo Sobotne priloge, ne rabimo Nedeljskega dnevnika, ne rabimo sponzorjev, naredili bomo to zato, ker je treba narediti. Ker smo detektirali problem in ga bomo zdaj rešili in ne rabimo zdaj o tem probati vsem, da se bomo potem hvalili in pripenjali medalje, rešili smo ta problem, ampak imamo zadost to, da smo pri sebi zadovoljni, da smo nekaj rešili, potem se bodo pa tudi po moje mediji potrudili in bodo rekli, lej, kje je zdaj javnost oziroma zakaj kar naenkrat nimamo več onih idiotov, ki smo jih imeli do zdaj, ki so nas brali samo zaradi tega, ker smo bili mi tam. In to je vse. In dobra novica, slava novica, to so nijanse tega, a boš ti v kavarni jedno čokoladno torto ali boš ti jedno vaniljevo torto. Glavni problem je v tem, ali boš šel v kavarno, ali si boš doma naredil torto in jo pojedel in bo 100-krat boljša kot ona v zvezdi. Pa vas lahko vprašam, na katerem planetu bo to? Na tem planetu, v tej državi, v roku, po moje, zdaj bo šlo oglaševanje, v naslednjih 10 letih bo šlo pod vodo, z njim bo šlo pod vodo 3/4 oziroma 90% tega novinarstva in gremo staviti, da se bodo tudi novinari v roku 5 let v Sloveniji, vključno s slovenskimi novicami,
zelo trudili, kako zdaj prideti do ljudi, ki so jih imeli še prejšnje dneve na pladnju, zdaj jih pa kar naenkrat ni nikjer več. In to ne bo kriza financ, in to ne bo kriza ekonomije, to bo kriza vsebine in to bo kriza smisla tega, kar se je nekoč v neki knjigi reklo novinarstvo. In potem v tem svetu na koncu bo organizirali novinarje omizje, na kateri bo tukaj sedeli člani Slovenske filantropije in razlagali, kako dobiti bralce oziroma ljudi.